Ministrica za delo, družino in socialne zadeve Anja Kopač Mrak je sklicala novinarje in komentirala interpelacijo, ki jo je stranka SDS vložila zoper njo. Ministrica se je potem, ko je stopila za svoj govorniški oder, najprej s prezirom obregnila ob veliko število interpelacij, ki jih je ta vlada prejela, češ da gre za slabost opozicije in ne za slabo delo predsednika Cerarja in njegovih ministrov. Lahko pri tem samo dodam, da tako kot je šlo prvič, gre za zlorabo interpelacije. Zlorablja se družinska tragedija v zelo ozke politične namene. Spomnimo, vlagatelji, skupina poslancev in poslank Slovenske demokratske stranke, ministrici očitajo poseg v človekove pravice varovane z Ustavo Republike Slovenije. Pri oduzemu vnukov iz oskrbe starih staršev Marije Otorepec in Ivana Škratka je prišlo do številnih nepravilnosti. Vnuka sta bila oduzeta nenadno in na skrivaj, morilcu matere otrok njenemu očetu ni bila oduzeta roditeljska pravica, Center za socialno delo Slovenj Gradec, je nezakonito obravnaval vlogo za rejništvo starim staršem, otrokoma ni bil dodeljen skrbnik, ki bi moral biti praviloma sorodnik otroka in še bi lahko naštevali. Primer je razkril tudi druge nepravilnosti, kot so nepravilnosti v kadrovanjih na centrih za socialno delo, pomenkljiva zakonodaja ter nenavadne pristojnosti ljudi, kot je Gabi Čačinovič-Vogrinčič. Moj odstop ne bi v ničemer vplival na položaj otrok. V interpelaciji mi SDS očita med drugim opustitev dolžnega ravnanja. Po drugi strani je odvetnik starih staršev, gospod Cugma, zahteval mojo izločitev in na mojo prošnjo sem predlagala vladi in me je vlada iz vseh postopkov izločila. Torej v primeru razopitih velenjskih dečkov, dejansko jaz kot ministrica sem izločena iz vseh teh postopkov. Ministrica se bo v tem tednu sestala s predsednikom vlade Mirom Cerarjem. Jaz sem hotela ravno to, če bo premier rekel, da vam ne zaupa več. Premier je moj šef. Boste odstopili ali boste recimo ponovili prakso vašega strankarskega kolega Janka Veba? Ne, mislim, premier je moj nadrejeni, jaz bom pojasnila svoj primer, računam pa seveda, da ob vseh pojasnilih in zadevah, ki so, da pač seveda je, jaz ocenjujem, da kot ministrica seveda je pomembna podpora mojega nadrejenega. Od ministrice Anje Kopač Mrakove smo navajeni nespretnih izgovarjanj. Spomnimo naj na razpis za štipendije za deficitarne poklice, ko je Anja Kopač Mrak v čakalne vrste spravila pol Slovenije, potem pa se je razsul spletni sistem. Pisci razpisa tudi niso upoštevali vseh upravičencev, pa tudi ne potreb trga. Z vsakim prijemom in projektom, ki ga Mrakova izpelje z namenom zmanjšati revščino, jo dejansko še bolj poglobi. S projektom Izbrisani je iz Zavoda za zaposlovanje izbrisala brezposelne in tako omogočila umetno prikazovanje števila brezposelnih v državi. Naslednjo negativno oceno si ministrica zasluži zaradi projekta odpisa dolgov socialno ogroženim, ki naj bi mnogim rešil preživetje. A že ko je predstavila pogoje, kateri socialni ogroženi bodo sploh lahko sodelovali v poskusu odrešitve vsaj malega dela bremena dolga, je bilo jasno, da je to le še en natek. Mrakova očitno še nikoli ni slišala tudi za zgodbe tisočih podjetnikov, ki so pristali v stečajih, tudi osebnih, na leto jih imamo že preko 8000, ki morajo, če imajo srečo, živeti pri prijateljih, obiskovati zdravnika pro bono in jesti hrano s pretečenim rokom. Če bo vlada tudi tokrat zaradi političnih razlogov stopila v bran svoji ministrici, bo to le še en dokaz, da je najbolje, da vsi poberejo šila in kopita ter pustijo rešiti, kar se rešiti da.